6. januarja je bil Sobotino kljub koncertov dokaj prazen dan. Eno redkih glasbenih prizorišč je bil klub Gromka na Metelkovi. Zdravo, mi smo Gonoba, obstajamo približno 2 leti. Špilamo, ne vem, neko trash death varianto, sami boste povedali. Mi smo Penitenzijagite, špilamo tako kot Gonoba približno 2 leti. Zvrst je malo drugačna, bolj Black Bad. Mi smo Rapid Fire, smo iz Zasavja, v bistvu smo še začetniški band, špilamo dobrega pol leta. Sestavljen je spet članov, naša zvrst je pa neke vrste metalcore. Penitenzijagite, Rapid Fire in Gonoba so svojo glasbeno pot šele dobro začeli. Saj Penitenzijagite obstajajo slaba 3 leta, Rapid Fire pa kot najmlajša zasedba Večera manj kot pol leta, v polni zasedbi šele dobra 2. Jaz sem že prej omenil, da smo začetniki, tako da je tu naš prvi koncert, ne? Ustrajamo pa zaradi ljubezni do glasbe. Bližamo se 10. koncertu počas okol po Sloveniji. Ja, ful je lepo tako spoznat nov folk, pa vidiš, kako spremijo vsak drgeta, ne, pa ne vem, sploh, fajn je špilet, ne. Za sabo imamo približno dobrih, ne vem, 10 do 15 koncertov, ne vem, točen. Pomen špilanje, ne vem, nekaj za dušo se meni zdi. Tako da špilanje je res nekaj posebenega, pa vsak, ki se ukvarja s tem, respekt, ne. V poplavi bendov v zadnjem času, tudi tistih iz takih ali drugačnih metalskih zvrsti in podvrsti, je potrebno za opaženost izstopati iz množice in jo pritegniti. Kar za novo došleke kljub neusahljivem zanimanju za to vrstne glasbene smeri, zagotovo ni lahka naloga. Vsak ušesa ima svojega poslušalca. Ne? Zdaj, ne vem, probamo delati nekaj svoje duše in svoje energije. Zdaj nekaterim to paše, drugim ne. Ne? Mi delamo pač tako, kaj delamo. Trudimo se po najboljših močeh. Načrti za prihodnost, ja. Po mojem, da vsekakor letos se prijavimo na Metal Camp, če nam bo ratal. Tako da podpora dobrodošla z vseh strani. Upamo pa, da pač uspemo kakorkoli, ne. Naš cilj je pa, da bomo igrali v Donington Parki v Angliji. Vse ne, sam hecam se. V bistvu še ne delamo bojnih planov za enkrat. Sam tist koncerti lokalni, ko so pa po Sloveniji. Za vse, ki se koncerta niso mogli udeležiti, se tako Gonoba kot Rapid Fire in Penitenzijagite predstavljajo na svojih MySpace spletnih straneh. Glasba je moja zadeva, ki lahko človeku prinese, ne vem, tudi mrske dobrega in slabega, nekakor kot se vzame pač posameznik. Tako da po moje glasba je stvar, ki je univerzalna in po moje ni primerjave z glasbo. Metal on.